Martinovanje je vedno priložnost za veselje in praznovanje, ob katerem ne sme manjkati dobre jedače in pijače. Tako je bilo tudi v Ljutomeru, kjer so obiskovalci lahko uživali v različnih animacijah in v raznovrstni ponudbi. Martinovanje pa je za Prlekijo velikega pomena. Martinovanje pomeni praznovanje ponosa. Naši vinogradniki se čez celo leto zelo trudijo, pokažejo svojo pridnost, marljivost, da pridelajo odlična oziroma vrhunska vina. In danes slavimo ponos, ponos dobrega dela in dobrega sodelovanja. V Ljutomeru izjemno dosti damo na to tradicijo vinsko, ker smo zelo prepoznavni potem. Tudi potem, da je društveno življenje zelo aktivno, tudi potem, da smo zelena destinacija. In tukaj tudi zelo gradimo na področju turizma. Prepričana sem, da nam bo uspelo, kajti to sodelovanje, to aktivno delovanje tako društev, naših pridnih, marljivih ljudi in lokalne skupnosti bodo sigurno dali rezultate. In to se tudi danes vidi. Ko vidimo, da smo razširili ta dogodek, da se je ogromno ljudi odzvalo, da tukaj ponujajo ljudje, ne samo vinogradniki, ampak tudi tisti, ki na njivah, poljih pridelajo res vrhunske pridelke, da tudi oni pokažejo, kako so bili čez leto pridni in kako odlične pridelke so pridelali. Omenili ste torej pestro društveno življenje tukaj v Ljutomeru. Govorili smo z različnimi predstavniki društev, vsi so nekako zadovoljni, da so skupaj, da se družijo, da izvejo en od drugega, tudi različne izkušnje. Koliko to pomeni oziroma tudi spodbuja občina, da se tukaj nekako združijo, se povezujejo, delajo skupaj? Ja, jaz sem zelo ponosna. To je v bistvu bilo oziroma je moje poslanstvo povezati ljudi, pozitivne energije, te srčnosti, da to damo en drugemu, da nismo sami, da delamo za to, da se bo tudi prijatelj, znanec, sosed zelo dobro počutil in to mislim, da je tisto, kar sem jaz želela. In tudi ljudje so to ocenili kot zelo dobro in samo skupaj lahko dosežemo res ogromno. Da se vsi veselimo rezultatov in uspehov drugega, ne pa, da smo sami zaprti vase, ampak skupno smo ljudje in mislim, da nam to v Ljutomeru zelo dobro uspeva. Še večja potrditev je in meni veselje, da ste mi povedali, da tudi ljudje tako čutijo. No in povejte nam, kakšen potencial ima mogoče v turističnem smislu takšno martinovanje, kjer se vsa ta tradicija društvena iz okolice združi, mogoče za tudi širše, ne, za turiste. To je izjemno velik potencial, kajti tukaj predelamo res ogromno vina in tudi naši zelo uspešni podjetniki, sem se ravno danes pogovarjala, se nagibajo k naši pobude oziroma celo sami predlagajo, naj uvedemo civilno inicijativo in predlagamo, da bo to kot nek praznik. Tudi takrat, ko se ta martinovanje zgodi čez delovni teden, da bi to bil recimo dela prost dan ali pa celo predlagajo, da bi od 12. naprej, tako kot je recimo poslovanje na Ptuju, bilo, bi se zaprle pisarne in bi ob, recimo 12. uri bili vsi tukaj zbrani in bi se veselili skupnih rezultatov našega prizadevanja. Torej, načrtov za prihodnost je še veliko? Seveda, idej, želja, načrtov, vsega je veliko in mislim, da smo na dobri poti. Obiskovalci so se lahko zaustavili na Martinovi tržnici, kjer se za vsakega najde nekaj. Nekateri ponujejo domače izdelke, eni prisegajo na testenine. Danes na Martinovo soboto ponujamo domače izdelke, se pravi testenine, bučno olje, kruh iz domače peči, potem domača jajca, ki so tudi naše reje. In to je v glavnem v grobem to. No? Povejte nam, kako pomembno je to, da se dejansko tukaj vsi nekako združite različni ponudniki na Ljutomerskem trgu, pokažete ljudem, obiskovalcem te Martinove sobote, kaj vse ponujete? Radi pokažemo, kaj se pravi domače stvari, da so res tiste pristne z kmetije, da ni to neki uvoz čist po domače povedano, da res tisto z domačega vrta, z domače reje, z domačega hleva čist po domače povedano. Spet drugi ponujejo izdelke iz aronije, ki je med drugim dober antioksidant. Ponujemo izdelke iz lastne aronije, iz lastnega nasada, lastne predelave, se pravi 100% sok, sirup za mešanje z vodo, aronija na žganju ali pa marmelada. Komu bi priporočali te izdelke? Vsem, zato ker je aronija je sadež z največ antioksidanti, se pravi rastruplje in čisti telo, težke kovine, radioaktivne snovi. Je pa odlična za
popravo krvne slike pa dviguje imunski sistem. Ne? S tem, da priporočljiva meja dnevno pa je pol deci, ne? Tako da ni za neki veliki strošek tudi ne. Martinovanje je dogodek, kjer svojo ponudbo predstavijo tudi tisti, ki se ukvarjajo s turistično dejavnostjo. Ja, gledajte, mi z ženo sicer nismo prleka po rodu, to nam je zelo žal. Opažamo tu v teh koncih, da sami domačini zelo, zelo premalo znajo ceniti te čudovite kraje, ki so jim božji dar in bi jih treba dejansko na glas povedati celemu svetu, kakšen privilegij imamo in kje lahko živimo. Turizem, sem prepričan, s katero se tudi mi ukvarjamo to dejavnostjo, imamo apartmaje in šotorišče Silva v Cezanjevcih, je ena dejavnosti, ena panoga, ki ima dolgoročno prihodnost in bi res apeliral na domačine, na lokalno skupnost, na vse, da damo temu en poudarek, ker to je način, ko bomo spoznani v eni čudoviti luči in gosti, ki k nam prihajajo, težko je povedati s besedami, v kakšni obliki se nam znajo zahvaliti in kako so počaščeni na to gostoljubnostjo, predvsem pa prijaznostjo domačinov. Torej, čudoviti kraji, ki tudi ponujajo očitno neko dejavnost, lahko bi še več, ampak vendarle, povejte nam, kaj vi opažate, kaj za prleke pomeni martinovanje? Martinovanje je za prleke, po mojem, ta prvi praznik, ki se praznuje v njihovih koncih. To je poplačan trud vseh tistih zlatih rok, ki so obdelovali to trdo zemljo in danes je tisti dan, ko se zahvalijo vsemu temu in dajmo jim, pomagajmo jim, dajmo jim vizijo, dajmo jim prosto pot, da bodo spoznali, kako so lahko cenjeni v svetu, če bo sami sebe spoštovali. Po vašem mnenju, kakšen turističen potencial se skriva v teh koncih? Neverjeten. S tem pa, da je treba, skupaj moramo stopiti, danes so časi posamezniku minili, danes zmagujejo ekipe, team play, kako se to imenuje, podajmo si roke, poenostavimo določene dele zakonodaje, da bo lahko vsak pridelovalec teh čudovitih dobrot prodajal te zadeve na nek način, ker ljudje iščejo, preprosto iščejo. Njih ne zanima naša birokracija slovenska in naše težave, ki jih mi imamo. Oni hočejo dobro jesti, dobro piti, prijaznimi ljudmi se družiti in uživati v teh čudovitih koncih. V društvu Kihača oziroma v društvu za ohranitev jedi naših babic se trudijo, da bi čim bolj ohranili tradicionalne jedi. Kihača je društvo, katero se bavi oziroma organizira pripravo jedi naših babic. To ne pomeni samo iz Prlekije, ampak iz drugih območij Slovenije. Ali pa tudi iz tujine. Mi imamo kar nekaj članov tudi iz Hrvaške. No, povejte nam, in kaj danes pripravljate tukaj, predstavljate tukaj? Ja, dobro, mi predstavljamo naše društvo Kihača, dejansko pa smo se prijavili na tekmovanje v kuhanje kisle juhe. No in povejte nam, kaj pa Martinova pojedina, kakšno ponavadi, kaj so kuhale naše babice ob Martinovem? Ja, gledajte, naše babice vse na kmetije oziroma tam, kjer so bile, so definitivno spekle raso ali pa gosko in potem tudi tiste jedi, ki se dejansko spadajo zraven. Nekateri drugi pa so tudi spekli kake rebra, svinske in to. Povejte nam tudi, kaj dejansko Martinovo, torej, ko se mošt spreminja v vino, ne, ko se grešni mošt poslovi, kaj pomeni to za tukajšnje ljudi? Ja, gledajte, Martinovo za območje Prlekije oziroma samega Ljutomera je dejansko praznik. Tudi jaz kot vinogradnik pričakujem ta praznik in dejansko se ga veselim. Moram pa povedati nekaj, da je vinogradnikov vedno več, oziroma tisti, ki pa smo manjši vinogradniki, smo srečni, da je Martinovo, da lahko predstavimo tudi te svoje manjše količine oziroma kvalitete. Potekalo pa je tudi tekmovanje v kuhanju kisle juhe. Ja, danes kuhamo ne kislo juho in smo narezali želočke, pa zdajme soze, krompir in se potem želočki se že kuhajo, tak da bo. Kakšna je skrivnost pri kuhanju? Ne. Kaj pa torej trenutno režete, pripravljate? Zdaj trenutno režemo krompir. Kako pomemben je krompir v kisli župi? V kisli župi mora biti krompir. Ja, to je že, so že stari recepte, ne? Mora biti krompir.
Koliko pa so dejansko kislo župo pripravljali za Martinovo? Ali je bilo za Martinovo kaj drugega v prlekiji na mizi? Kako je bilo ponovadi? Kislo juho. Ponovadi je bilo tudi zelje lahko, ne? Za Martinovo pa tak ponovadi je, ne? Martinovo gos, pa mlince, pa rdečo zelje, ne? Pa to tako tradicionalno že, ne? Zabava za Martinovo se je na to zavlekla še pozno v noč.